vsak politik, ki ima minimum tega instinkta, bo prišel sem. Ne, že zato, ker ima tukaj najbolj profiliran del javnega mnenja. Tukaj ste zbrani sami ljudje, ki veliko veste, ker imate za sabo dolga leta opazovanja javne scene, ki veliko veste tudi iz različnih poklicev, ki ste jih opravljali oziroma jih opravljate in ki izkazujete izjemno veliko predanost družbenemu angažiranju. Mislim, da je festival za tretje življenjsko obdobje ena najbolj zanimivih oblik tega družbenega organiziranja. Jaz prihajam sem, mislim, da četrto leto in če zajmo od leta 2007 naprej in je že meni jasno, kako ta prireditev raste, kako postaja čedalje bolj vsestranska in kako izjemno polna vsakašnjega življenja je ta prireditev. Vidim, da so tukaj angažirani svojo ponudbo in pristojnica in z vsem tem delovanjem ljudje z različnih generacij. Ne? Tukaj najdete razmeroma zelo mlade ljudi, ki so seveda svojim letom primerno živahni, najdete potem starejše ljudi, ki so pa tudi svojim letom nevrjetno primerno živahni. Ne? Tuda, se mi zdi, da tu nastaja tako zelo kreativno vzdušje, ki kaže, da je medgeneracijska solidarnost lahko zelo življenjska, zelo, rekel bi, spontana, brez kakšnega posebnega metodološkega napreza. Ne? To nekako nastane, ker se tu dogajajo zanimive reči, zanimiva ponudba. Meni so ponujali, veste, neke stvari za sklepe, in sem si vzel vse prospekte, ne? Ker sem nekaj tega jemal v preteklosti, ampak bilo tako uspešno, sem potem nehal. Zdaj pa moram videti, če je že prišel čas, da ponovno začnem, ker tako, ne? Verjetno bo še prav prišlo. Potem sem imel priliko si malo pogledati programe, ki jih ponuja Univerza za tretje življenjsko obdobje in moram reči, da so to zelo zanimive vsebine. Priporočali so mi, kaj se lahko vpišem, glede na to, da sem zamudil pisni rok. Jaz sem vprašal v mojem uradu, če imam čas, da bi šel na kakšen par programov. Ja. In poleg tega, ne, moram reči, zanima me, in to bom drugo leto še si posebej pogledal, kakšno je ravnotežje med družboslovnimi, humanističnimi, bolj tradicionalnimi vsebinami in tehnološkimi vsebinami, informatika in te zadeve. Zanima me, kako se to dvoje, ne, ti dve različni vrsti vsebin povezujeta v programu te univerze. Zdi se mi zelo zanimivo, da taka ponudba obstaja in da vse to omogoča. Ne. Kakšno so pa ravnotežja, se bom pa dal malo bolj natančno povedati kasneje, pa mogoče drugo leto lahko o tem še kaj več izvem in se o tem lahko tudi kako še malo bolj pogovorimo. No, zdaj, ker vi ne pričakujete, da bom dal en tak celovit politični ekspoze, bom tu nekje poskušal tudi zaključiti ta svoj pozdrav, seveda pa ne morem tega storiti, ne da bi rekel nekaj o pokojninski reformi pri nas, ne, ki se mi zdi, da je ena tema, ki seveda angažira vse, ki je seveda glede na svojo dolgoročnost predvsem taka, da bo imela vpliv na mlajše generacije, ampak hkrati je pa prav vaša generacija tista, ki največ ve o vseh zadevah, ki so povezane s to reformo. In jaz bi pozval, da kolikor imamo časa še v teh mesecih, da porabimo za eno pametno razpravo o temah na svetu. Kot veste, jaz sem se zavzemal vedno in tudi danes to želim ponoviti, da bi rešitve, ki se ponujejo, bile narejene tako z občutkom za ljudi, da bi bile tudi oblažene, da bi bile tako čim bolj po človeški meri, da bi videli tudi, kakšne vrste postopnosti so potrebne za to, da se rešitve postopoma uveljavljajo. In seveda, kako to vse skupaj povezati z našim družbenim razvojem. Mene zelo skrbi ena stvar. Reč, iz te krize bomo išli tako, da bo treba za ekonomijo, ki bo po krizi nastala, poskrbeti za drugačne vloge. Treba bo odpirati mesta za delovno angažiranje starejših, ne, ker pač smo družba, ki se stara, kar je popolnoma v redu in dobro. Ampak nekako bo treba odpirati prostore za to in prestrukturirati podjetja in tudi nacionalno ekonomijo v smislu odpiranja možnosti. In hkrati odpirati možnosti za mlajše, zbrati delati na obeh konci. In zato so take prestrukturiranja, ki se v zgodovini ne dogajajo, rekel bi,
ves čas in tu bo potrebno nekaj kreativnega razmišljanja, prispevkov. In jaz bil za to, da tudi sami pomagate v teh razpravah in tudi prispevate kakšne ideje. Vem, da razmišljate o teh, vem, da veste marsikaj o teh zadevah in kako bi bilo možno rešitve bolje najti in upam, da bo vaš prispevek tudi na voljo. Evo, ker so me prosili, da nekaj povem, so tudi za stvari, o kateri razmišljam te dni in posebej danes, ko sem prišel sem na festival. Jaz vam želim vsem skupaj prijetno druženje, vidim, da je tu atmosfera dobra, tako da skrbi, da bi ne bilo prijetno, ni treba imeti in da bi po tem opletu, ko pridete spet skupaj, praznovali napredek. Upam, da bo tako. Hvala lepa. Hvala lepa. Knjižnici zahvali za vašo podporo v projektu in seveda za vašo vsakoletno obeležbo. Prosim. Zelo smo veseli, da ste danes prišel med nas, to dvigne vrednost tega dogodka. Mi skušamo dokazati, ne? Moram reči, da mislim, da je bil malo takih politik, kot ste prej rekli. Ne? Zdaj so vsi župansi kandidati, so najbolj vsi kandidati, iz celja Slovenije. Žal ne. Mi skušamo ravno na tem dogodku dokazati, da brez nas hitro razvoj ne bo mogoče. Torej vas prosimo, pomagajte unim tamle zraven dopovedati, da imajo tle možgane, ki jim lahko še pa še pomagajo. Pisati lahko. Hvala lepa.